Skrb za to, da nas ne bi zeblo, je pri človeku prisotna že od samega začetka. V hladnih zimah moramo bivalno okolje ogreti in skozi zgodovino smo bili priča tehnološkemu razvoju ogrevalnih sistemov. Danes jih je na voljo toliko, da je izbira pravega pogosto zelo otežena. Pri tovrstnih zagatah nam lahko pomaga energetski svetovalec. K njemu se odpravimo takoj, ko začnemo načrtovati novo gradnjo. Bojan Žnidaršič iz Nacionalne energetske poti Slovenija posvet pri načrtovanju novogradnje primerja z velikim pokom. V tiste prve sekunde so se določili vse parametri današnjega vesolja, ne, tudi življenja na Zemlji in tako naprej. In nisli se pri teh prvih trenutkih, ko se začnemo sploh pogovarjati recimo o novogradnji, pozabav določil vse parametri, ki bodo potem kasneje vplivali. Namreč investitor se mora odločati o veliko stvarih, o res veliko stvarih, ne? In zato je prav, da se odloča na podlage argumentov, na podlage verodostojnih podatkov, ne na podlage komercialnih pritiskov raznih ponudnikov. To se pravi, odgovor je tisti trenutek, ko se začne kazati gradnja že v beljasnih slikah, je pot do energetskega svetovalca nojna. Seveda energetsko svetovanje pride v poštev tudi, ko razmišljamo o že obstoječih stavbah. Zaradi težav s preveč velikimi stroški za ogrevanje, z plesnijo recimo, s tem, da mora razširiti stanovanje zaradi otrok, s tem, da bodo izolirali pod streho, pač karkoli bodo, da bodo zamenjali ogreval, to se pravi energent za ogrevanje, recimo kotel na kurilno olje, zamenjali za kaj drugega. Tisti trenutek, ko se to razmišljanje nekako začne prevešati v to, da vas zdaj pa res treba nekaj narediti, je te pravi čas za pot do energetskega svetovalca. Ekonomični način ogrevanja se začne že samo gradnjo hiše. Ogrevalni sistem se vedno koncipira na ovoj hiše. Ovoj hiše pa pomeni toplotna izolacija spodaj, ali je to pri novogradnji temeljna plošča, ne? Ali pa pri starejše gradnje toplotna izolacija stropa v kleti, to se pravi ta spodnji del, potem seveda fasada kot toplotna izolacija fasade in stavno pohištvo, okna in vrata, in posebej navzgor, se pravi zadnja plošča v primeru, da postejšo stanovanje ni naseljeno, ali pa streha v primeru postejšega stanovanja. Se pravi, ta toplotne ovoj hiše, kjer mi bivamo, ne, določa način in sploh pravzaprav izbiro energenta. Boljši kot toplotni ovoj, na nek način dražje energente se mi lahko vzamemo, recimo elektriko, ki je seveda tudi najbolj najlažje se da regulirati. Se pravi, toplotni ovoj določa izbor ogrevalne naprave in energenta. Arhitektura je na tem področju zelo napredovala. Tako so nastale tudi energetsko učinkovitejše pasivne hiše. To se pravi, to so stavbe, ki porabijo 10% energije za ogrevanje prostorov v primerjavi s starimi hišami. Ne? Pri teh so pravzaprav slejko prej toplotne črpalke tiste, ki so recimo na pravi način odgovarjajo. Pa so recimo IR paneli, pa recimo klima naprave, so tudi recimo, govorimo o toplozračnem ogrevanju, ne, so tudi recimo dosti primerne, ker celotna štorija je v tem, da ta stavba porabi malo česarkoli. To je pravzaprav na nek način bistveno. Toplotne črpalke in IR paneli, ki trenutno veljajo za zelo priljubljene in učinkovite ogrevalne naprave, so primerni tako za pasivne hiše kot tudi ostale gradnje. Se pa poraba energije in z njo cena ogrevanja razlikujeta. Mi imamo eno hiško, ne, in se vprašamo, koliko te zunanje energije moramo v to hiško pripeljati. Ne? In odgovor je toliko, kot jo skozi ovoj, skozi obleko zbeži. Večji, ki je ovoj, manjše input energije je potreben, slabše, ko je ovoj, večje je potreben. Ne?
Zdaj, to, da nas ne bi zeblo, ne, da nas ne zebe, poskrbi moč te ogrevalne naprave. Ne. Recimo, v pasivni hiši je dovolj, tam recimo 3-4 kW toplotna črpalka za ogrevanje prostorov, ne, ali pa 5-6 za ogrevanje prostorov in sanitarne vode. Ne. V starejši hiši mora biti pa recimo 15 kW toplotna črpalka. Ne. Obe dve opravljate svojo vlogo, a seveda močnejša, zato, ker so pač večje toplotne izgube, porabi tudi več elektrike in zato bo našo ogrevanje dražje. Dolgo časa je bilo zelo priljubljeno ogrevanje s kurilnim oljem. Ta trend se danes spreminja. Kotli na nafto, na kurilno olje odhajajo, ker je pač tu neka tehnologija ali pa neka doba nafte počas mineva. Ne. Ljudje se pač odločajo za druge stvari, to se pravi, nekoč je bila seveda kurilno olje in poceni, vsak ga je obladal, ne, tudi To je pa zdaj ta, na nek način zamenjava tehnologij. Ne smemo pozabiti, da so recimo pri kurilnem olju tudi neki stroški, recimo lansko leto sem zamenil kurilno olje za toplotno črpalko, ne, in ker sem delal računico, pravzaprav videl, jaz sem vsako leto plačal 120 evrov, 60 evrov za nastavitev oljnega gorevca in zamenjavo šobe in 60 evrov za dimnikarja. Ne. To so tudi neke stroške, ki pravzaprav pri toplotni črpalki jih ni več, ali pa pri panelih pri toplotnem ogrevanju. Ne. To je to. Kurilno olje preprosto odhaja, ne. To se pravi, ni več in. Pogost energent je tudi biomasa, še posebej drva, peleti in sekanci. Bistveno pri biomasi je, da mora biti suha. Ne, ne čez 25% vlažnosti, se pravi, mora biti sušena. Tukaj na podeželju poznamo, da je treba les 2 leta prej posekati, da se posuši, ne. Eno leto v klaftrah, drugo leto v drvarnici in potem ni nobene težav s tem kurjenjem. Problem pri kurjenju z biomaso, in to zelo velik, ne, pa ni, da je biomasa kriva, daleč od tega, krivi so ljudje, ker kurijo mokr les, ker kurijo napačno in ker kurijo v napačnih kotlih ali pa v praviloma premočnih kotlih. Ne. Recimo tukaj tudi vprašanje, koliko so kotli čisti, koliko so dimniki očiščeni in tako naprej ta celotna veriga. Bistveno je, da se ta biomasa lepo gori in potem ni tudi nobenih obremenovanj okolja. Ne, to je pravzaprav ta. Kot rečeno, napačno je kriviti biomaso, kriviti moramo ljudi in tehnično zabav premočne kotle. Topel dom si lahko zagotovimo tudi z uporabo plina. Pri plinu moramo ločiti dva tipa plinov, ne, imamo tako imenovano utekočinjen naftni plin, se pravi, ki je v tistih velikih kontejnerjih. Ne. Tega se pripelje s tovornakom in se ga pač potli, da kot plinska bomba, recimo temu tako. Ta je drag. Ta je najdražji, za približno tam okoli 16 centov kilovat na ura. Ne, in tega jaz ne priporočam, ne, ker je preprosto predrag. Dočim zemeljski plin, to je pa tist, ki pride po ceveh do hiše, ta je pa cenejši, izrazito cenejši, več kot pol cenejši, okrog 7 do 8 centov za kilovat na uro. Ne. Plin je pravzaprav tak dober energent, omogoča se z njem zelo kvalitetno izgorevanje in zelo natančno regulacijo. Ne. Še posebej, če potlej še povežemo skupaj recimo kuhanje, pa pripravo sanitarne vode, pogrevanje prostorov. Zemeljski plin je v Sloveniji na voljo v 81 občinah. Postojnska ni ena izmed njih, so pa na voljo ostali priljubljeni načini ogrevanja. Toplotne črpalke doživljajo izjemen vzpon. Pri toplotnih črpalkah je treba vedeti, da imamo pravzaprav 5 tipov različnih toplotnih črpalk. V Sloveniji je 90% ljudi, ali pa še več, pozna samo en tip, ne, to je zrak voda. Ne. Dejansko imamo še G-vrtino, imamo vodovodo, imamo zemeljski kolektor, imamo seveda tudi klima napravo, ki hkrati poleti hladi, pozimi pa greje. Tudi to je toplotna črpalka. Izjemno narašča tudi priljubljenost IR panelov. Tukaj na podeželju, kjer je pa les doma, je še vedno zelo pogosto in tudi utemeljeno svetujem uporabo lesa. Ne, ker so ljudje, ki radi delajo z lesom, ki imajo svoj les, ne, in ki znajo delati z njim, ki znajo kuret. To se pravi, se posem vzame kotu na pirolizo, se pravi, da ima zelo dobre izkoristke,
tam do 92%, ne, vse zgori, ko se reče, ne, in z hranilniki tople vode se premosti tiste, se pravi, čase, da ni treba, da kotu skozi gori, ne, in je to pravzaprav zelo taka, bečo kreku, tehnologija skoraj na knof. Če se odločimo povišati energetsko učinkovitost stavbe, nam lahko subvencijo pomaga ekosklad. Ekosklad je ustanovljen za to, da daje dve finančne pomoči, to se pravi, eno so subvencije, drugo so pa krediti. Zdaj, v zadnjem času, lahko se sredstvi ekosklada, to se pravi se subvencijo, ne subvencionira se vse in tudi ne po enakih stopnjah, ne, da lahko se subvencijo in s kreditom, se pravi dobiš 100% sredstvo za investicijo, se pravi, greš lahko noter v investicijo, smo zamenjava ogrevalnega sistema, izolacija fasade, strehe, s tema dvema finančnima instrumentoma, 100% in potlej to se pravi, samo odplačuješ kredit. Ne. Subvencija, kredit je zelo ugoden, kot rečeno, dočin subvencije so pa različne, ne, za različne stvari. Ima pa ekosklad še en tak dost motivacijski pristop, da dajo, če greš, namreč želijo, da bi se obnova starejših stavb delala celovito. Zato dajo za en ukrep, recimo okna, prezračevanje, toplotna črpalka, fasada, še kaj, ne, dajo, za en ukrep dajo do 20% subvencije. Če dva od teh ukrepov, ko se subvencionirata, naredite, dobite do 25%. Ne. In če naredite tri, dobite do 30%. In to je pravzaprav tisto, ki morda ljudje premalo poznajo, da je smiselno jeti v te tri ukrepe, pač po razmisleku, ne na silo, ne, zato ker se pravzaprav potem ta tretji ukrep pravzaprav financira sam z višjo subvencijo na vseh treh točkah. Ne. To je pravzaprav ta pristop, drugač moram reči, na ekosklad je pravzaprav dost velik naval, tu so dobra sredstva, smiselna sredstva, zagotovljena sredstva, je pa res, da je potrebno pač jeti po pravilih igre. To se pravi, dati vlogo, preden se začne z ukrepi, vloga mora biti opremljena s fotografijami zdajšnjega stanja, s predračunom izvajalca, ne, kaj se bo delalo, ekosklad zahteva za posamezne stvari, pravzaprav izdelke, ki so atestirani, na nek način tudi ščiti s tem potrošnike, ne, kakšna fasada je možna, tam nabor je velik, ne, ampak so predpisane. Te so atestirane izmed teh 15-20, izberte en sistem. Pri oknih je, mislim, da jih je čez krepko čez 1000 okn, ki so subvencionirana, ne, izbere še enkrat, kaj pomeni, da so kvalitetni. Ne. Kaj pa lahko storimo za višjo kvaliteto bivanja, ne glede na to, kateri ogrevalni sistem uporabljamo? Ja, zdaj pri vseh teh, bečlovk rekel, prizadevanjih za čim manjše stroške, ne, je tle treba vsedi vzeti en zdrav razum in reči, kaj je zdaj bistvo mojega življenja, da šparam, ne, ali da kvalitetno živim. Ne, in jaz se seveda absolutno zauzevam za kvalitetno bivanje, ne, lahko rečemo, da ima pa vsak posameznik različne kriterije, kaj to pomeni kvalitetno bivanje, ne, ampak dejstvo je, da če te zebe, ne moreš kvalitetno bivati. Ne. Kar se tiče tega, jaz priporočam, ne, recimo, da se po zimi malo bolj oblečemo, recimo, to je to. Znam podatek je, da če recimo za eno stopinjo znižamo ogrevanje v stanovanju, prihranimo 6% energije. Ne. Se pravi za dve stopine 12% in to se komot oblečemo. Ne. Poskrbeti moramo tudi za regulacijo vlage v zraku. Naša stanovanja, novogradne, starogradne, adaptirane in tako naprej, so čedalje bolj zrakotesne. Ne? Kar pomeni to, da je to fajn za energijo, ki jo ne zgubljamo, skozi špranje na oknih ali pa kitazga, seveda slabo je pa za zrak. Ne? In potem mi moramo vedeti, da ena štirčlanska družina proizvede v enem dnevu 15 litrov tekočine. Kuhanje, znojenje, dihanje, pač vse te čisto normalna življenjska opravila in ta vlaga mora iti ven. Nekoč je šla brez težav, skozi špranje na oknih, zdaj pa ne gre več. Ne? To je treba zagotoviti prezračevanje. Ali na roko
to se pravi prezračevanjem skozi okna, ne? Ali pa strojno s prezračevanjem z rekuperacijo. Ni druge. Ne? In to recimo tudi seveda pol krepko dvigne kvaliteto bivanja. Ne? Prezračujemo, tu večkrat povem, ne? Vedno na roko, vedno na prepih, vedno vsak dan minimalno trikrat, zjutraj, popoldne, zvečer, vedno za največ 2 do 4 minute, na prepih cela etaža, ne? In potem zapremo okna, po zimi ne kipamo v okn, vedno odpremo na ful. Ne? Imam primere, ko so recimo ljudje imeli cele rastlinjake v dnevni sobe po zim, rož pa to, ne? To preprosto ne gre v bivalno okolje, ne? Akvarij, proizvodna vode in tako naprej. Tukaj treba pač malo paziti na to kvaliteto. Ne? Kvaliteta bivanja se z generacije v generacijo spreminja. Z njo pa usporedno nove zgodbe piše tudi tehnološki razvoj. Bivanje je pa odvisno od posameznika. Ne? Recimo zdaj prihajajo te tako imenovane pametne hiše, ne? Kjer nam avtomatika skrbi za vse to naše ugodje, ne? Na nek način, kot sem v futurističnem filmu, mi pa vemo, kaj pač želimo, kakšno vlago, kakšno temperaturo in tu nam zdaj pametna hiša skrbi. Ne? To bodo zihr naše zanamci imeli, tle so pa zdaj, recimo v današnjem času, se tu že pojavlja.